Prav lepo pozdravljeni. Oddajo tokrat začenjamo z uspešno končano rešitvijo stanovanjskega problema invalida Nermina Mehinoviča iz Zagorja. Lani pomladi smo javno opozorili, da Nermin živi v neustreznem stanovanju. Takrat je pojasnil, da sta njegovih hčeri že preveč odrasli, da bi lahko vsi skupaj spali v eni sobi na istem ležišču. Za več ležišč pa v njegovi takratni garsonjeri ni bilo prostora. Po slabem letu smo skupaj z njim veseli tudi mi. Jaz bi se rad zahvalil prvo občini Zagorje ob Savi, ker mi je po kar enih par mesecih pomagala priti do stanovanja. Jaz sem zelo, zelo vesel in srečen, da se je ta moj problem rešil. Zahvalil bi se pa tudi stanovanjskemu podjetju, da so mi pomagali realizirati zadevo, pa tudi županu občine Zagorje ob Savi Matjažu Švagani in zahvalil bi se pa tudi ETV televiziji, ko mi je pomagala nekako realizirati, da se mi pomaga, da pridem do stanovanja. In jaz iskreno in iz srca sem zelo vesel in še enkrat se res vsem zahvaljujem. Janez Žlak, direktor rudnika Trbovlje-Hrastnik, je v sredo sklical novinarsko konferenco, na kateri je podrobno predstavil poslovanje podjetja in izpostavil nekatere pomembnejše točke načrtov za to leto. Veliko je bilo povedanega o sanacijah in o plačevanju dolgov bankam, kjer po njegovih besedah za zdaj vse poteka po načrtih. Letos je za izvedbo sanacij podjetje prejelo 13 milijonov evrov, trenutno pa je odprtih 12 delovišč, na katerih bodo dela končana do predvidoma konca meseca marca in aprila. O ciljih podjetja za leto 2017 in perečem vprašanju usode podjetja Spekter je povedal naslednje. Katere cilje ste si na RTH zadali, da jih boste izpolnili do konca leta? Do konca leta ima RTH nekako tri glavne cilje. Prvi je poplačilo seveda dolga do bank, drugi je izvrševanje kadrovsko-socialnega programa, tretji, lahko rečemo najpomembnejši, pa je seveda sanacija degradiranih površin. Če se vrnemo na banke, dolg do banke je trenutno še nekaj 8 milijonov in pol, ki mora biti poravnan seveda v letu 2017 4 milijone in v letu 2018 4 milijone. Kar se tiče kadrovsko-socialnega programa, končna številka, ki je nekako potrjena v programu, je 24 zaposlenih konec leta 2017. Same površine trenutno so dela v fazi projektiranja, 14 delovišč je odprtih, se pravi dela potekajo, pripravljamo pa tudi 5 razpisov, ki bodo šli nekako v objavo v mesecu marcu oziroma aprilu. Kako pa kaj kaže s prodajo Spektra? Ja, družba Spekter pa je sama prodaja, sam razpis je v fazi usklajevanja s Slovenskim državnim holdingom. Ko bo ta razpis oziroma sama osebina usklajena, pa bomo pristopili bodisi k javni obravnavi, javni objavi razpisa oziroma bodisi k prenosu na stanovanjski sklad. Na dan mučencev oziroma, kot ga še posebno na Dolu pri Hrastniku poznajo, dan copatarjev, je ob dvorani Dolanka potekal vsakoletni kramarski sejem. Sončno vreme je privabilo razstavljavce od blizu in daleč. Med prvimi smo govorili s predsednico Hortikulturnega društva Trbovlje, Albino Ocepek. Danes predstavljate kar dve društvi. Ja, jaz predstavljam Hortikulturno društvo Trbovlje, hkrati pa tudi sadjarsko društvo Hrastnik, ker je namen, da društva med seboj se povezujemo, sodelujemo in si pomagamo. Nekako pa tudi po sami profesiji to sovpada, kajti sadjari se ukvarjamo z
sadnim drevjem, s čebelicami, z opraševanjem. Hkrati pa hortikulturci spodbujamo lepše okolje, zasaditev naših okolij in pri tem nam tako kot sadjarjem pomagajo tudi čebelice in se mi zdi, da to paše skupaj. In kako kramarski sejem ocenjujete kot uspešen? Se na ta način veliko ljudi se znani z vašo dejavnostjo? Ja, veliko ljudi se ustavi, pogleda naše slike, ki jih imamo tu prikazane. Sicer to je samo en delček v mozaiku vsega našega dela. Mi jih spodbujamo, da pridejo k nam, vsi pogledajo, se včlanijo, kajti članarina je res tako nizka, 8 evrov za celo leto in rabimo nove, sveže moči, ker novi, sveži ljudje tudi dajo nove ideje in tega ni nikoli preveč. Obiskovalci so si lahko ogledali in tudi kupili domače izdelke z kmetij, suho robo, tekstil in še kaj bi se našlo. O zadovoljstvu s ponudbo smo povprašali obiskovalca Jureta Pavliča. Kako ste zadovoljni z letošnjim kramarskim sejmom? Ja, kramarski sejem je letos isto zelo zanimiv, spodobno urejen, veliko je stvari za pogledati, veliko je tudi uporabnih, sadike spadajo na tale kramarski sejem, pa pogrešam pa urodje, ko je včasih bil, ne, tega ni več. Mal preveč sem zdi tekstila pa teh zadev za tale sejem, ampak v redu. To vsak let mora biti nekaj nenove. Torej prijete vsako leto? Vsak let, ponovno, ja. In kakšne se vsem zdijo cene? Cene so primerne, ne, to se pravi, mal je pač te semske cene, ne, ko pomeni, da ni glih tista trgovinska, ampak v redu. Tu ni vsak dan, to je enkrat na let. Ne. Na Cankarjevem trgu v Zagorju je v torek odprl vrata studio Imaga. Tu si boste vsi zainteresirani v prijetnem okolju lahko privoščili sproščajočo masažo ali pa opravili kakovostno pedikuro. O vsem smo se pogovarjali z lastnico salona Mojco Ašič. Imaga je masažno-pedikerski studio, ponujamo masaže, pedikuro, več vrst masaž, klasična masaža, to je lahko masaža hrbta, masaža nog, masaža rok, stopal, dlani, lahko masaža celega telesa, potem limfna drenaža, ročna limfna drenaža, masaža z liščnimi snopki, izredno sprostilna masaža, potem tudi anticelulitna masaža, ki bo zdaj prišla kmalu v poštev, ker pač prihaja poletje. To so masaže, ki jih ponujemo, športna masaža tudi, ki ni namenjena samo vrhunskim športnikom, ampak tudi rekreativcem. Tudi zaželjena je, da se rekreativni športniki tudi poslužijo športne masaže. In pa seveda pedikura, lakiranje nohtov za sprostitev in dobro počutje. Srednješolci gimnazije in ekonomske šole Trbovlje so se udeležili projekcije kratkega igranega filma Strah, režiserja in scenarista Dejana Baboseka. Film je nastal v sodelovanju z različnimi organizacijami, kot sta Zveza borcev in Slovenski filmski center. Njegov namen pa je jasno in glasno ozaveščati javnost o širjenju strahu, sovraštva in predsodkov do drugačnih v današnji družbi. Je projekt Strah nastal iz kakršnega koli strahu? Ne, nastal je iz vse te družbene situacije, ki se je začela odvijati, mogoče strahu koga drugega, ne pa mojega lastnega. Temveč vse te propagande, ki se je začela vrstiti iz politike, medijev, socialnih omrežij, ko je na dan, ne vem, plavalo po eni strani zelo dobro humano v človeku, po drugi strani pa se je začelo dogajati tisto najslabše v človeku. In takrat se nekako začutil, da je pač treba narediti kakšen projekt, ki mogoče pove stvari tudi iz drugačne perspektive. Kakšna je zgodba filma Strah? Zgodba filma je o enem najstniškem neonacistu, ki je zapadel v eno to negativno druščino, ki mu je dost tako zmanipulirala njegov življenjski nazor. Potem zapade v eno situacijo, ki naredi eno napako, v okviru enega pretepa, ki pusti zelo, zelo tragične posledice za njega in njegovo družino. Kakšen pa je bil doslej odziv na film? Odziv publike do zdaj je bil zelo dober. Ljudje so zelo nad filmom presunjeni, jih čustveno film kar dotakne.
Po projekciji filma je sledila še kratka okrogla miza, na kateri sta Babosek in Primož Siter spregovorila o problematiki nestrpnosti in manipulacije strani medijev. Babosek pa je med drugim tudi razkril načrte, da bi film Strah postal celovečerec in s tem še bolj pridobil na globini in sporočilnosti. Sledijo kratki oglasi. V EVJ centru Kisovec lahko kupite tudi zastirko za na vrt iz lesnih sekancev. Zastirka se uporablja za posipanje po vrtovih in travnikih, okrog okrasnih grmovnic in sadnih dreves za zastiranje plevela. Z lesnimi sekanci lahko posujemo in uredimo pohodne steze, poti in označimo gredice. Les kot ekološki naravni material deluje dekorativno in okolju prijazno. Gre za proizvod iz slovenske smreke. Sekanci so pakirani v priročnih 50-litrskih vrečah. Kupite zastirko, da vas plevel ne prehiti. Ni da ni. Pri EVJ se vse dobi. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju AHAC. Pokličite 03 56 30 295. Varno vožnjo lahko staršem častiš spa doživetje. Še vedno pa ti ostane dovolj denarja za top zabavo s frendi. Prišpare pri zavarovanju, ne doživetih. Z mobilno aplikacijo Drive. Baran Drive za poln life. Zavarovalnica Triglav. V torek je pred podružnično osnovno šolo Kisovec potekalo zakopavanje časovne kapsule. Vanjo so udeleženci mednarodnega projekta eTwinning shranili pisma, sporočila in pričakovanja za leto 2050, ko naj bi se kapsula spet izkopala. Kako so potekale priprave o prispevkih in napovedih, pa je spregovorilo nekaj učencev in vodja projekta učitelj Dejan Kramžar. Kako je bilo sodelovati pri tem projektu? Zelo je bilo fajn, ker smo se tudi zelo zabavali. Tudi jaz sem se zelo zabavala, ker smo pisali pisma, pa pol je bilo najboljše, ker smo zakopali kapsulo. Kaj si pa zapisala v pismo? Da pozdravljam eno punco iz enega otoka, pa da... jo želim spoznati. Kdaj ste začeli s projektom? Nekaj tednov nazaj. In kako ste bili navdušeni nad idejo? Zelo. Kaj pa si zapisal v pismo? Kako bo Kisovec bil čez nekaj let naprej. In kako si ga predstavljaš v letu 2050? Da bo bilo veliko hiš in da bojo bolj drugačne kot danes. Kako si pa predstavljaš, kako bo takrat, ko bodo izkopali kapsulo? Ne vem, navdušeni bojo bili. Kako je bilo na začetku projekta? Ste imeli veliko idej? Ja, veliko. Potem smo mogli pa se odločiti za eno, več ni šlo. In kako si sama prispevala k projektu? Z idejami, s kakšnimi pripomočki, materiali, pa tako. In kakšne materiale ste tu uporabili? Škatle, kakšne takšne zadeve, kakor jih nismo več doma potrebovali tudi. In kaj sama meniš, kako bo Kisovec gledal leta 2050? Verjetno bo precej več hiš, pa tovarem, pa ljudi, pa tudi učencev, lahko da bodo šola večja. Kako si sama sebe predstavljaš takrat? Veliko starejša, pa... Ne vem, recimo, da bom že bolj tako z prijateljicami hodila na kavo, pa tako. Ideja za ta projekt je prišla iz Nemčije. To je naš že drugi takšen projekt, ki ga izvajamo na podružnični šoli v Kisovcu. In sicer smo
se udeležili tekmovanja, ki se imenuje Evropejša Wettbewerb, se pravi, da tekmujemo na evropski ravni, nosilka teh projektov pa je Nemčija. Cilj tekmovanja je, da v najkrajšem času, nam so dali 4 tedne na razpolago, da naredimo čim boljše izdelke in mi smo se udeležili drugega sklopa tega projekta, ker naslov projekta je, da potujemo s časovnim strojem skozi čas po Evropi in cilj končen je pa ta, da zakopljamo kapsulo, kamor bomo shranili pisma vseh sodelujočih držav in pa učenci iz 8. razreda so pisali v nemščini zgodovinske tekste in hkrati tudi spreminjali zgodovino, če so to želeli. In tule z nami je kar nekaj otrok, iz katerih razredov so? To so učenci iz 4. razreda in 5., ki se učijo nemščino kot neobvezni izbirni predmet. In kako je poteklo delo? So bili pridni? Ja, delo je bilo zelo živahno, kot ponavadi. Učenci so lahko ustvarjali tudi med poukom, se pravi, da vsega v teh 2 urah med poukom nismo uspeli narediti, ampak smo jim dali potem tudi delo med likovno umetnostjo in pa v sklopu rednih ur. In kdaj boste izvedeli rezultate oziroma kdaj vam bodo sporočili, kako ste bili uspešni? Rezultate se mora oddati do 17. marca, po tem roku pa bo potem komisija v Nemčiji ocenjevala, ali smo primerni kandidati za denarno nagrado in v primeru, da bi denarno nagrado dobili, bomo tudi nekaj potem šoli dali oziroma bomo učence po domače tudi pogostili. Pa še glede na to, da se časovna kapsula odpre leta 2050. Kaj vi menite? Kako bo takrat? Za 2050, glede na to, da sem tudi učitelj zgodovine, imam kar nekaj scenarijev v glavi, ne? Ampak jaz vedno upam na najboljše. Upam, da bomo še vedno del Evropske unije, da Kisovec ne bo le več kraj, ampak da bo to mesto, tako kot recimo Zagorje ob Savi. Zna se pa mogoče zgoditi, da bo Kisovec že svoja občina. Kaj pa vemo? Na Dolu pri Hrastniku pa radi poskrbijo za dobro voljo. Za lepši spol, pa ne samo zanje, so krajevna skupnost Dol pri Hrastniku in navihani muzikanti v petek pripravili zabaven večer s številnimi gosti. In kot se spodobi, dvorana je pokala po šivih. Tole pa nam je povedal harmonikar, pevec ter naš snemalec in novinar Domen Šergan. Danes ste pripravili en prav lep, prijeten večer za vaše krajane, ki ste ga namenili lepšem spolu. Je pa danes tudi dan mučenikov, je to namenoma? Ja, tudi recimo, no. Nihče tlele okolj nekako nič ne organizira za tiste pante mučenike, ne. Pa smo tako naredili, da je glih takšen datum, pa petek je, ne, se pravi, najbolj primeren nekak dan za take koncerte. In je vse skupaj tako prineslo, da je organizacija prišla na ta dan. Tudi za mučenike, evo. To ste pa organizirali skupaj z? Ja, koncert smo organizirali navihani muzikanti v sodelovanju s krajevno skupnostjo Dol. Tako da tudi krajevna skupnost Dol in pa predsednica Nataša Kreže so veliko prispevali k trudu in k tem koncertu, da je vse skupaj potekalo tako, kot smo si zamislili. Gostje koncerta so bili Murni, skupina Koronas, učenci Domna Šergana, Ana Marija Dečman, Sebastian Dečman ter Julija in Alina. Prireditev je povezovala Lea Peklar. Bilo je zelo lepo, sem pa slišala, da že imate povabilo za april. Ja, tako, ja. Nastopov moram reči, da za letos jih imamo kar precej že. Pa tudi radi gremo na kakšen dobrodelni koncert, kot je aprila, tu v našem kraju zopet. Tako da vsake prireditve, kjer se zabava, se radi udeležimo. Pridete tudi v Zagorje? Pridemo tudi v Zagorje, junija smo dogovorjeni, da se vidimo, ja. Navihani muzikanti bodo poskrbeli za glasbeni del naše junijske prireditve Najpesem ETV, ki se upada tudi s 50-letnico podjetniške poti Janeza Vidmarja, lastnika podjetja Eva J. in naše televizije. Odkrošnjo divje čišnje, dobiva se zračni, da skupaj odešiva, povladni sine mi.
Prejšnji četrtek je v knjižnici Antona Sovreta v Hrastniku potekalo kratko predavanje o čebelah, ki ga je izvajal Zvone Štaut. Razlagal je o številnih zdravilnih učinkih medu in propolisa, ki ga pridelajo čebele. Tudi sam je čebelar in veliko zdravil pridela sam. Pravi pa, da je, če nismo prepričani o svojem znanju, bolje, da zdravljenje prepustimo zdravnikom, saj je lahko napaka pri zdravljenju s čebeljim strupom usodna. Trboveljsko podjetje COVID projekti, ki domuje v obrtno-industrijski coni na Sipi, je eno tistih, ki v mesto prinašajo gospodarski optimizem. Firma, ki se ukvarja s projektiranjem, z izdelavo in montažo kovinskih izdelkov, je pred kratkim kupila bližnje zemljišče v velikosti 10 tisoč kvadratnih metrov. Na njem bo zrasla nova proizvodna hala. Celotna investicija bo v več letih stala okoli 2 milijona evrov. Več o poslovanju in aktualnosti v aktualnem trenutku podjetja pa nam je povedal direktor Sandi Grm. Zakaj ste se odločili za nakup sosednega zemljišča? Ja, zemljišče v naši neposrednji bližini je pač že več let prazno sameva. Mi smo se več let pogajali z Gorenjem, ker smo pač v prihodnosti nekako primorani še kaj zgraditi in zdaj dokončno smo se lahko nekako uskladili in pa tudi ta nakup izvedli. Gre torej za širitev proizvodnje, kaj natančno boste delali in za kako veliko širitev gre? Ja, mi se zadnje leta precej usmerjamo v energetiko, se pravi v sodelovanje z družbami, ki delajo hidroelektrarne in pa druga energetska postrojenja, kjer pa so kosi izredno veliki in smo tukaj po kapacitetah omejeni nekje na 20 ton, naša želja pa je tam do 40-50 ton. V idealnem primeru, koliko novih zaposlitev se obeta? Ja, zdaj kratkoročno je težko reči, ker mi moramo tukaj še zgraditi poslovne prostore. V dobi recimo nekih 10 let pa lahko računamo tudi na podvojitev današnjih zaposlenih. Kako je z občinskimi zemljišči, ki so tu v bližini? Ja, eno občinsko zemljišče je tukaj poleg naše stavbe. Z občino se uspešno dogovarjamo za zamenjavo, ker smo mi z nakupom teh zemljišč pa kupili neko cesto, ki je javno dobro, tako da se bomo z občino to uspešno dogovorili. Morda tole, dejali ste, usmerili ste se bolj v energetiko, vemo v Zasavju, energetika na nek način umira. To kaj vpliva na poslovanje? Ja, žal energetiko v Zasavju umira. Mi se že od vsega začetka nismo osredotočili na energetiko, ki je v Zasavju, ampak gledamo precej na ven, predvsem tujino. Imamo tudi nekaj firm v Sloveniji, s katerimi sodelujemo, največ pa Avstrija, Nemčija in pa ostala Evropa.
načrti v prihodnje glede trga, kam se želite širiti? Ja, zdaj, ogledujemo si več trgov naokrog, ampak nekako smo ugotovili, da ta Evropa je po razdalji in pa po naši sposobnosti in pa naši velikosti najbolj primerna za nas. Občina Zagorje ob Savi je skupaj z izvajalci Fakulteto za logistiko Univerze v Mariboru v sklepni fazi priprave celostne prometne strategije občine Zagorje ob Savi in je ob koncu februarja uspešno predstavila osnutek strategije na odboru za okolje in prostor ter na občinskem svetu. Pripravo strategije sofinancirata Republika Slovenija in Evropska unija iz kohezijskega sklada, skladno z operativnim programom za izvajanje evropske kohezijske politike v obdobju 2014-2020. Osnutek strategije že vključuje ključne načrte za izboljšanje prometno-mobilnostnega sistema v občini. Tako so že identificirani ključni izzivi, oblikovana vizija, definirani strateški cilji do leta 2022 in določeni ukrepi, s katerimi občina oblikuje nov način načrtovanja prometa v občini. Tako strategija med drugim predvideva povečanje deleža pešačenja, kolesarjev in večjo vlogo javnega prevoza. Prav tako je velik poudarek na izboljšanju mirujočega prometa v urbanih središčih, spremembi potovalnih navad in zmanjšanju negativnega vpliva prometa na okolje ter prek aktivne regijske povezanosti izboljšati stanje na področju tranzita skozi občino. Strategija predstavlja tudi osnovo za poznejše kandidiranje na finančna sredstva tako strani države kot Evropske unije. Celostna prometna strategija je zasnovana na način, ki bo omogočal sprotno preverjanje izvajanja ukrepov in sprotno prilagajanje potencialnim novim razmeram v prometu. V ta namen je izdelana mobilna aplikacija, prek katere lahko prebivalci občine dajejo predloge glede stanja v prometu in s tem aktivno sodelujejo pri izboljšanju prometa v občini. Za več informacij lahko obiščete spletno stran občine Zagorje ob Savi ali pa si naložite mobilno aplikacijo. Na 19. seji Hrastniškega občinskega sveta so v torek obravnavali in sprejeli več poročil za leto 2016. Poročila so pripravili medobčinski inšpektorat in redarstvo Zasavje, policijska postaja Hrastnik ter občinski svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu in njegove komisije. Na dnevnem redu so bili tudi predlog programa dela občinskega sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu in njegovih komisij, poročilo o delu na področju sistema zaščite in reševanja v občini Hrastnik, predlog programa dela na področju sistema zaščite in reševanja v občini Hrastnik ter obravnava in sprejetje poročila o delu in porabi sredstev požarnega sklada občine Hrastnik. Več o tem v naslednji oddaji. Sledilo je poročilo o delu nadzornega odbora občine Hrastnik ter obravnava in sprejetje zaključnega računa proračuna občine Hrastnik. Potrjeno je bilo tudi imenovanje Tadeja Špitalarja za direktorja javnega zavoda Regionalna razvojna agencija Zasavje. Res je. Mi vsako leto obravnavamo različna poročila na sejah občinskega sveta. Danes smo obravnavali poročila z področja zaščite in reševanja, delovanje sveta za varnost in vzgojo v cestnem prometu, mira in pa policijske postaje. Po mojem je dobro, da vidimo, kakšna je varnost na vseh področjih v naši občini in da se seznanimo tudi z delom različnih organov, inštitucij, svetov na tem področju. Zdaj, kar se tiče pa zaključnega računa, tudi to je vsakoletno pravilo občinskega sveta. To je na nek način inventura tistega, kaj smo počeli tekom leta na podlagi sprejetega proračuna oziroma tudi rebalansa, ker v lanskem letu je bil tudi en rebalans občinskega proračuna v mesecu oktobru. Pogledali smo, na kak način smo realizirali tako prihodke, kot seveda tudi odhodke in kako smo zasledovali cilje, ki smo jih zapisali v proračun za leto 2016, kot smo ga sprejeli. Pripomb
pripomb na samo, na samo realizacijo proračuna ni bilo veliko, nekaj razprave je šlo bolj v smeri priprave proračuna za naslednje leto, kaj bi bilo treba spremeniti pri financiranju tako društev in ne vem kakšne druga zadeve, katere so prioritetne investicije in mi bomo to razpravo vzeli tudi dobro namirno pri pripravi naslednjega proračuna oziroma rebalansa proračuna za leto 2017, če je potrebno. Seveda s to problematiko se bomo pa srečali na različnih sejah še v letošnjem letu in seveda tudi v prihodnem letu. Bilo pa je slišati, da prireditve niso dobro obiskane. Vaše mnenje? Jaz mislim, da so nekatere prireditve zelo dobro obiskane v občini Hrastnik. Če pogledate, imamo kar nekaj odmevnih prireditev od Funšterc festivala, ki je zelo dobro obiskan, tudi želodkov. Festival na Dolu je zelo dobro obiskan, tle pride čez 1000 ljudi na samo prireditev, tudi Sovretov pohod je zelo dobro obiskan, Kramarski sejem je dobro obiskan, kaj sem, novoletne prireditve so zelo dobro obiskane, ne samo srečanje starostnikov, nad 69 let v športni dvorani, ampak tudi novoletni ali pa božično novoletni koncert rudarske, steklarske godbe. To so športne dvorane polne, dobro so obiskane, tudi ne vem, športne, kulturne prireditve. Res pa je, da če se izvaja kakšno usposabljanje, na kar so opozorili tudi pri delovanju sveta za preventivo, se pa občani in občanke na nek način premalo odzovemo na to povabilo, da bi slišali, kaj spremenili. Njena zakonodaja prinaša tudi na področju prometa in mislim, da bi bilo dobro, da bi večkrat šli in jaz pozivam vse občane in občanke na nek način, da se odzovejo tudi takšnim povabilom. Ne bo šlo za neko obvezno preverjanje znanja, nobeden ne bo gledal, ali znamo kje ali ne, ampak samo kje novega se bomo naučili, ker nam bo koristilo na različnih področjih našega dela in življenja. No in še čisto na kratko, kaj je novega sesto Hrastnik-Trbovlje? Prva faza počasi zaključujemo, tako da pričeli bomo z urejanjem tega križišča proti Prapretnemu oziroma naselju Zana. Zdaj nas čaka na nek način najbolj zahteven odsek, bom rekel, te najkrajše cestne povezave med Hrastnikom in Trbolem. Zadeva se projektira, jaz upam, da bo čim prej sprojektirana, pridobljena tudi vsa soglasja, seveda, da bo rudnik v sklopu svojih zapiralnih del potem to investicijo dokončal. Mi si želimo, da bi ta investicija bila zaključena že v letošnjem letu, da pridemo do najkrajše cestne povezave, drugače pa najkasneje v letu 2018. Posnetek seje si boste lahko ogledali prihodnji teden. To pa je skoraj vse, kar smo vam pripravili v 719. tednu delovanja naše televizije. Sledi oddaja Gost tedna, v kateri bomo z gostom Matjažem Švaganom govorili o muzeju, cestah, ploščadi, telovadnici, Čebinovem travniku, o spektru in sveji. V ponedeljek bomo ob 20. uri predvajali narodno zabavno oddajo Veter nosi pesem mojo in po njej oddajo Pogled, v kateri bomo gostili trboveljsko županjo Jasno Gabrič. V torek bomo ob 18:35 predvajali intervju s predsednikom SDS-a Janezom Janšo. Ob 20. uri pa predvajali reportažno oddajo o letošnjem Jurčičevem pohodu. V sredo bomo ob 18:50 predvajali oddajo Sreda v sredo. Gost bo Vili Kovačič in ob 20. uri oddajo Skok v šport. Gostili bomo Francija Širclja. V četrtek bomo najprej predvajali posnetek zadnje seje občinskega sveta Hrastnik in ob 20. uri oddajo Iz medijev za medije, v kateri bomo gostili Borisa Tomašiča, ki bo predstavil prvo leto delovanja televizije Nova 24 TV. V petek bomo znova pripravili informativno oddajo 7 in po njej predvajali oddajo Gost tedna. Sicer pa si vse naše oddaje lahko kadarkoli ogledate tudi na našem kanalu na YouTubeu, na profilu na Facebooku, Twitterju in na Publishwallu. Želimo vam prijeten večer.